veseljaki in veseljakinje, evo, mi smo se že preselili na teren in kot vidite, imam jaz ob sebi dva prava deca, ki me tako zelo gledata, da mi je kar nerodno, saj veste, da je meni zelo redko nerodno, ne, ampak zdaj mi je. Torej, tema dvema, poleg tega, da imajo skupno ime, ima je skupen tudi en šov, ena oddaja in sicer Zvezde plešejo. Vidim, da sta tako prijateljsko, ampak ja. A je tukaj tekmovalnosti vmes? V bistvu je nasprotno, v bistvu mi da so se že vse zmenila, vse taktike sva naredila, šla sva vse koreografije moje čez, ne, se se gledam. Ne. Tudi body je njegove, sem ne, že vse zapel. Jaz sem tako rekel, da ko sem jaz vedel, da bo Dejan nastopal v Zvezde plešejo, sem bil izredno vesel, pa sem prva po mojem beseda, ki je bila, sem rekel, da gre ta, da bo ta dva Dejana zmagala, da zaznamujemo zgodovino, da bomo Dejani zaznamovali zgodovino. Ampak jaz ne vem, če Dejan Krajnc tako dober plesalec, no? To bolj dvomim, moram res povedati. Jaz bom rekel, sorry, kaj te prekinjam, jaz sem ga videl na koncertu Biserov, ko si plesal in je odličen. V glavnem, ne, se jaz tudi v Dejana nisem najbolj verjel, nikoli ga nisem videl plesati, tam pa neki znani obrazi, ampak ne, Dejan je to vso svoje znanje prenesel na parket, za ta Dejo sta bila odličen tandem in škaj, ne vem pa še, ekstero plešem, ne? Tako da, vse je odvisno. To je bilo moje naslednje vprašanje, torej to ne veš. A je to zelo odvisno, s kom bo plesal? Vsi plesalci so, mislim, jaz tem tako rekel, jaz sem se s Tadejo imel enkratno in odlično in to, kar so s Tadejo naredila, mi bo ostalo vedno v spominu, v lepem spominu. Drugač bom pa tako rekel, jaz sem se spoprijateljil z vsemi plesalci, nekaj novih obrazov, s katerimi nismo bili v prvi sezoni, ampak vsi plesalci so enkratni, profesionalci, dobri ljudje, tako da odlični učitelji, ker če ne jih tudi ne bi izbral in tukaj se nima den tudi nič bat, tudi če ga bo det sukal. Sam ga ne bo. A te bo det sukal, upam, da ne. To še ni bilo, ne, v drugi sezoni je mogoče kakšno presenečenje, za kakšno dajo. Drugač pa Dejan, dej mi tri na svete, no. Tri na svete? Ja. Prvi na svet, treniraj ko zmešan, drugi na svet, treniraj ko zmešan. In tretji na svet, treniraj ko zmešan. Ne, sem vedel, da bo što bar čakvala. Tretji na svet pa... kar sodniki rečejo, ne biti jezen. Torej, ni vse res, kar izustijo. Ne, je vse res, kar izustijo, ampak ne si gnet k srcu, ker konec koncu si glasbenik in ne plesalec. Se veš. Točno tako. Čeprav se na odru radi vrtimo, ne, ja, prvi vrsti igramo. Veš, jaz sem vedno rekel, če me bojo pošimfali, na Zvezde plešejo, glej, jaz sem glasbenik, ne plesalec. Dragi moji, vidim, da jaz... Še rada kaj dodala? Ne, jaz vidim, da sploh ne rabim nič spraševati, da ima to... V bistvu, glavnem, hvala, ker ste nas gledali. Ne, jaz imam še nekaj vprašanje. Prosim, če me ne bi izrinili iz oddaje popodanski klepet, lepo prosim, hvala lepa. Moram te vprašati vseeno, a imaš kaj treme? Vseeno ni to tvoja tista prva dejavnost, ne? Ti si glasbenik, ti si vse drugo plesalec, pa načeloma nisi, ne? Mogoče ta trema še ni tako prisotna, ampak kot je rekel Dejan, nisem plesalc, sem glasbenik, ampak bom stvar vzel zelo resno. Sigurno imam željo, če bi bilo mogoče, plesati tudi v zadnji finalni oddaji kot tisti tekmovalni par, ampak pustimo čas v čas, pred nami je pestra, plesoča pomlad in upam, da bo soncem obsijana tudi na tistih številkah na koncu. Zdaj smo že začeli pesniti. Jaz pa v tej priložnosti povabim vse gledalce in gledalce, veseljake pa gledalce. Ja, on je rekel gledalce pardon, in gledalce. Veseljak TV-ja, da odpremo stavnico in gremo... Koliko kil bo shujšal Dejan Krajnc, ko bo vsak dan treniral po 8 ur ali več? Koliko kil si ti shujšal najprej, me to zanima? No, za približek jaz sem jih dal dol 10. Zdaj pa Dejan, mislim, tudi, ne, ampak odprimo stavnico pa poglejmo. Gledajmo odpred stavnico, torej kaj mislite, dragi moji veseljaki, veseljakinje, koliko kil bo izgubil naš novopečeni plesalec Dejan Krajnc? Koliko bi jih pa ti rad zgubil, a bi jih sploh rad? Ja, sigurno kakšna kilca, 2, 5, 8 ne bi škodila, drugač pa, če bi bila 10, bi pol prišla na tu, okrog 73, to bi bila pa že lepa cifra, ne? To, jaz sem jih imel 72, ja pol, na koncu. Sam zdaj že, a veš, zdaj že vse preveč povemo, stavnice so odprte in to je to. Stavnice so odprte, od zdaj naprej to je to in do nadaljnega. Zdaj za nagrado, kaj pa dobi tisti za nagrado, ko bo najbliže? Se vidiš, da se že zdaj le pripravljamo, v bistvu eden izmed razlogov, zakaj smo se skupaj združili in šli igrati nogomet, je tudi to, da v bistvu Dejana pripravimo kondicijsko na Zvezde plešejo. In zaradi tega tudi, to je bil pa prvi
prvi plan dobrodelnega, glasbeno dobrodelnega, nogometnega dogodka je bil to, da zberemo čim več denarja, da pomagamo slovenskim otrokom. Druga zadeva je pa to, da pripravimo fizično Dejana Kranjca na Zvezde plešejo. A si zdaj kaj bolj pripravljen? Čuješ, ne, kaj se bi zgodilo na tej tekmi, pa čeprav sem igral Bori dvakrat po 2 minuti, ampak kaj bo nagrada? Nič, z Dejanom preplešema kot par in par. A to prideta Dejan in Dejan kot par na televizijo Veseljak na popodanski klepet zaplesat neki? Čak, jaz to nisem zdaj razumel. Ja, razumeš, vi to bo... Račke. Tako. Ne, kot račke. Par, v paru ja, morata zaplesat. Glavno, ja. Z vami sva bila Dejan Kranjc. In Dejan. Bunjak. In Ana Raščan. No, pa še ja. Ana Raščan. Da... Ali bo Ana, Dej, maj, ljubčka, ej. Končno jaz enkrat dobim ljubčka, ne pa jih skozi dajem. Tako da, dragi moji, gremo na glasbeni predah, nekaj od Dejana in nekaj od Dejana. Vi se pa mejte fajn in uživajte ob teh lepih noticah. Čau.